Iskali so tukaj, tam potem tega dobili, ta DKV, to je bila glavna atrakcija, zdaj predvsem v Zagari. No in potem seveda, ko smo se dogovorili, smo se usedli v ta avto in vsi so se tam pred tistim mostom zbrali, kam bo je postavili kamero gor in dol. In smo preskusili ta most, jaz sem šla peš čez in to se guga zelo močno, tako da moraš nekje ritem ujet, drugače te vrže, ne, lahko tudi čez, tam vzem, ne. Ja, skratka, ta zadela je bila malo kočljiva. No, in potem je prišel Jernej, ki je pelil avto na ono stran, bili so šli peš potem, se tam usedli noter in smo zalaufali, kot se reče, ne. In potem seveda nas je prejel kar en tak histeričen smeh, ko smo prišli na drugo stran, vsi srečni, da smo ostali živi, da nismo šli noter v vodo. Ampak ni bilo še vsega konc. Snemalci so hoteli še z druge strani slikati, ne, in smo prišli še enkrat. Potem so hoteli še od spode, ker je bila na peščina slikati. Tako na gori smo šli še enkrat. Trikrat smo se pelali, vsi dolg most, če boste šli dalje, mogoče bo še stajal, zelo dolg, zelo lep, zelo gugajoč se most. No, še en hec je bil, ki je za 70-letno gospo, kakršna sem bila jaz takrat, ne, se počil. Namreč ta, s tem avtomobilom smo se vozili gor ali dol, imeli smo napeljavo seveda zvočno, da smo slišali, kaj režiserka komandira tam v kamionu, oziroma ja, v kamionu se dela spredaj in ostali snemalci, ne, mi smo se lahko pogovarjali, ker so tudi to snemali, te pogovore, časno so tudi malo hečak, kar so vredno črkali. No, ampak te poti so bile zelo lepe ob poti, kjer sva hodila, kjer smo se vozili s mačem. In prišli smo pa v en del, kjer avtomobilček ni zmogel. In ta avtomobilček se dal potem na ta kamion gor. Se predstavljate. In potem je bilo treba na ta kamion, v ta avto, zlez, starta, ne, takrat sem rabila moč, da so bi dvignjen noter in sem plačila noter. No in potem sta bila privezana, oba snemalca sta bila privezana na obeh straneh tega avtomobilčka, režiserka iz kabine komandirala in smo šli. To je bilo neverjetno, to se moče predstavljati. Mislim, da je zelo srečna, ko smo lahko skočili dol, se peljali okrog in tako naprej. No, potem smo šli seveda tako kot prvič skozi mače.